Pozdravljeni v delovnem studiu Gospodarstvo. Danes se bomo pogovarjali o vladi, ki jo je ta teden predstavil mandatar Miro Cerar in ki v javnosti vzbuja precej mešane občutke. Kaj gospodarstvo pričakuje od nove vlade, kakšne prioritete, nam bo povedal svetovalec generalnega direktorja Gospodarske zbornice Slovenije, gospod Goran Novković. Gospod Novković, izvolite. Hvala lepa za povabilo. Tisto, kar pričakujemo, je, da bo drugače, kot je bilo doslej. Namreč to, kar je ključna zgodba, ne glede na vsebino koalicijske pogodbe, v tem primeru je, da so razmere v Sloveniji drugačne, kot so bile pred letom, pred dvema ali pa tudi leta 2008. Slovenija leta 2008 si je lahko privoščila še, da se izogiba nekaterim strukturnim reformam, ker je imela dovolj rezerv. Zdaj jih nima več. Mi smo od 22% deleža dolga v BDP-ju prišli na več kot 80%. Skratka, tukaj je enostavno zmanjkalo denarja v denarnici in z tega zornega kota bo treba nekaj storiti. Je pa seveda dejstvo, da imamo v tej vladi imena, recimo gospod Mramor, ki bi lahko obetala, in imamo pa še mnogo imen, ki so velika neznanka. Tako da je veliko vprašanje, kaj se bo dogajalo. Dobro, Gospodarska zbornica je ob tem, ko je mandatar že napovedal kot prvega gospoda Dušana Mramorja. Sedaj ste rekli, da je gospod Mramor bi bil primerna izbira, ampak da bo potreboval pomoč. Zdaj pa kakšno pomoč mislite, da potrebuje gospod Mramor zdaj? Dejstvo je, da imamo specifično koalicijo. Koalicija, ki na prvi pogled ni ravno naklonjena, tudi koalicijska pogodba je takšna strukturnim reformam. Beseda reforma se mislim, da je pojavila 10-krat ali 8-krat v celotni koalicijski pogodbi. Lahko je to tudi nekoliko taktike, ker na drugi strani vemo, da so priporočila in zahteve Evropske komisije zelo jasna in temu se bomo zelo težko izognili. Ampak ne glede na to, situacija v Sloveniji je kljub zdajšnji rasti takšna, da smo mi recimo lani imeli le 90% bruto domačega proizvoda na prebivalca v primerjavi s tistim iz leta 2008, realno. To pomeni, če bi dolgoročno gledali, smo mi še v zelo, zelo globoki krizi. Kljub tej rasti zdaj 2,5 do 2,9% letos. Kar pomeni seveda, da morata finančni minister, gospodarski minister in predvsem premier imeti zelo močno vlogo v vladi. Okolikor ta trojček ne bo deloval, potem se bojimo, da ne bo pravih ukrepov, ki so pa nujne zaradi tega, ker zgodba je zelo preprosta. Če se malce pohecam, malce pošalim, Aristotelova logika je tudi zelo preprosta. Slovenija v tem trenutku nima več virov. Slovenija nujno potrebuje nove zaposlitve. Nimamo več niti davkov dovolj, da bi financirali to, kar smo se zadolžili in da bi vse skupaj odplačevali, po domače povedano. Ker nimamo dovolj tega, potrebujemo nove zaposlitve. Nove zaposlitve ne moremo sfinancirati, okoliko ne bomo razbremenili gospodarstva. Gospodarstva pa ne moremo razbremeniti, če ne bomo izvedli strukturnih reform. Zelo preprosta logika, ki bo seveda za mnoge od nas tudi boleča v prvem obdobju, ampak je verjetno edina rešitev. No, poglejmo, ime novega ministra za gospodarstvo, to je gospod Jožef Petrovič, je v javnosti precejšnja neznanka. Vidimo tudi, da je imel gospod Cerar največ težav ravno pri izbiri gospodarskega ministra. Zdaj me pa zanima, ali je gospod Jožef Petrovič za vas primerna izbira za gospodarstvo? To v tem trenutku zelo težko rečemo. Namreč, kot ste sami povedali, je gospod Jožef Petrovič neznanka. Ne vemo pravzaprav, kakšno gospodarsko politiko bo zagovarjal, ne vemo, kakšne so njegove vodstvene sposobnosti, ne vemo veliko o njem. Z tega zornega kota je enigma, je negotovost, ni pa nujno, da bo slaba izbira, lahko bo tudi dobra izbira. Dejstvo je, da je mandatar dejal, da bo veliko novih imen. S tem, ko postavlja nove imena, je tudi prevzel odgovornost, da bodo ta nova imena delovala zelo v redu, po domače povedano, in tudi pričakujemo, da bo vztrajal na tem. Ali bo gospod Jožef Petrovič to zaupanje izkoristil oziroma upravičil, je pa seveda predvsem odvisno od njega. Tisto, kar pri imenu gospodarskega ministrstva pa je nekoliko slabše sporočilo, pa je to, da je očitno v Sloveniji zelo težko dobiti neobremenjenega človeka, ki ima zelo močno ime in ki potegne svojo politiko gospodarstva na novo pot kot minister. Zakaj se to dogaja? Po mojem sta dva razloga. En razlog je, da je politika v Sloveniji postala v zadnjih letih tako umazana, da se mnogi izogibajo temu. In drugo, ker pa mislim, da je verjetno bila vendarle napaka v zdajšnjih pogajanjih, je, da očitno
tisti kandidati, ki so bili predvideni ali pa ki bodo na koncu ministr za gospodarstvo, niso sodelovali pri koalicijski pogodbi. In izjemno težko je nekomu od zunaj nastopiti potem kot gospodarski minister, če se ne poistoveti s programom, ki je zapisan v koalicijski pogodbi. A se boste vi kot gospodarska zbornica, ki ste stali z novim ministrom, ste že kakšne kontakte navezali z njim? Ne, mi še nismo, konec koncev, 2-3 dnevi, smo v kontakti, seveda tako kot v preteklosti, prek različnih napovedanih sestankov, recimo imamo vrh slovenskega gospodarstva 14. oktobra, na katerem verjamemo, da bo vlada zelo dobro zasedena in to bo verjetno prvi tak dogodek, kjer bo prišlo do medsebojne javne diskusije med gospodarstvom in politiko. Pričakujemo pa seveda, da bodo v operativnem programu vlade upoštevani marsikateri ukrepi, ki smo jih pa recimo julija v gospodarski agendi za novo vlado tudi javno objavili. Iz tega zornega kota smo seveda na voljo katerikoli vladi, da nas kontaktira, da nas vpraša za naše mnenje oziroma za informacije iz baze, če se tako izrazim, in jih bomo z veseljem posredovali seveda katerikoli vladi. Poglejte, ena od tem, ki deli, bi rekel, tudi to vlado, je, bi rekel, odnos do privatizacije. Vemo, da je privatizacija tudi ena od reform, za katero se v zbornici že vse skozi zavzemate. Zdaj me pa zanima, je ta seznam teh 15 podjetij, ki jih je sprejel parlament v prejšnjem mandatu, teh 15 podjetij državnih za prodajo. A je ta seznam za vas primeren? Bi ga bilo treba povečati, bi ga bilo treba mogoče zmanjšati, mu kaj dodati, ga kaj spremeniti? Dejstvo je, da je odnos do privatizacije zaradi dediščine privatizacije oziroma dogodkov v preteklosti v Sloveniji eno od najbolj šizofrenih področij. Namreč prav zanimivo situacijo imamo, zaradi kriminalnih, tudi tajkunskih privatizacij v preteklosti in seveda spominja na te privatizacije, imamo situacijo, da ljudje ne zaupajo več politiki, ker je seveda politika bila tista, ki je omogočila takšno obliko privatizacije. Na drugi strani pa ljudje ne želijo po javnomnenjskih anketah veliko privatizacije, ker pomeni, da bi odmaknili upravljanje od politike, ki je slabo upravljala. Skratka, imamo zelo šizofreno situacijo, popolnoma kontraproduktivna, na nek način in protislovna. Pa dejstvo je, da je v Sloveniji vpliv politike, vpliv države, vpliv vlade prek lastništva in prek drugih vzvodov bistveno večji na gospodarstvo, kot je recimo v povprečju v Evropski uniji. Iz tega zornega kota pričakujemo, da bi slovenska država na pameten, pregleden, predvsem pregleden, kar zdaj ni bil slučaj, pregleden način privatizirala mnogo podjetij v smeri, da išče strateške partnerje, ki bodo omogočili, da bodo ta podjetja v prihodnosti konkurenčnejša in da jih bo hkrati recimo v tiste delo, ki so prezadolžena, tudi razdolžili. To je dejstvo. Po eni strani rabimo ta korak zaradi tega, da lažje prestrukturiramo podjetja, po drugi strani pa zato, da odmaknemo gospodarstvo od politike, vendar še enkrat poudarjam, na drugačen način kot v preteklosti, s transparentno privatizacijo in z iskanjem strateških partnerjev, ki bodo omogočili zdrava delovna mesta v prihodnosti. To pa seveda pomeni, ker ljudje se moramo zavedati, da v prvi fazi lahko kje pride tudi do odpuščanja v podjetjih. Kajti mnoga slovenska podjetja so prezadolžena in hkrati imajo programe, ki niso vsi zdravi. Ko pride lastnik, bo najprej pogledal, kaj je dolgoročno zanj zdravo in kje lahko tekmuje na trgu. In to bo ohranil in potem razvijal sčasoma naprej. In tega se moramo zavedati, to je žal etapa, ki nam sledi, ampak brez tega se nam zgodi lahko še huje, to pa da cela podjetja spet začnejo propadati. No, ena od stvari, ki najbolj žulijo naše državljane, je tudi brezposelnost. Ne vemo, v Sloveniji imamo 120–130 tisoč brezposelnih. Prejšnja vlada je v bistvu potrebovala celo leto, da je pripravila program za nova delovna mesta, ki vprašanje, kako se izvaja, glede na to, da je potem odstopila. Pa me zdaj zanima kot zadnje vprašanje, gospod Novković, kaj pa vi pričakujete od te nove vlade, da bo postavila tu kakšne jasne cilje, kako priti do novih in tudi kvalitetnih delovnih mest? No, prva točka, ki je zelo pomembna. Ta vlada ima zelo veliko obveznost do Evropske unije, da konsolidira javne finance. Ampak, če bo to naredila na ta način, da bo gospodarstvo še težje, potem bomo imeli še manj delovnih mest. Zato je nujno, da sta zgodbi skupaj. Če ne boste šla skupaj, potem bomo imeli hude težave, ker bo manj plačil davkov in tako naprej. In z tega zornega kota, seveda, če pogledate, imamo v preteklosti, posebej v zadnjem letu, zanimivo situacijo in to se je dogajalo tudi prej. Politiki običajno v poletju zelo radi se pohvalijo s tem, kako malo je
brezposelnih. V tem trenutku zdaj približno 116 tisoč. Ko pa pride oktober, november, pa tam do januarja, so pa zelo tiho o tem. Zato, ker zelo dobro vedo, da je seveda sezonski nihaj ravno tak, da je v tem obdobju najvišja brezposelnost. Če primerjamo zdaj primerjavo letošnje poletje z lanskim poletjem, vidimo, da se je število brezposelnosti v bistvu zmanjšalo samo za 1000 zaposlenih, od 117 tisoč na 116 tisoč po uradni statistiki. Kar seveda pomeni, da to ni veliko, glede na to, da imamo 2,5 do 2,9% rast. Kar tudi potrjuje, da mi rabimo tistim tezam, ki pravijo, da rabimo bistveno večjo rast, če želimo, da bomo v prihodnosti bistveno bolj zmanjšali brezposelnost. In zato je to dejansko točka, sidro nove politike, okoli katere bi se moralo vse vrteti. In gospodarska politika, in finančna politika, in okoljska politika, in socialna politika. Dobro, gospod Nokovič, hvala za obisk v našem studiu, vam pa hvala za pozornost. Hvala tudi vam.